V studio danes prihaja geolog, ki odlično pozna idrijsko podzemlje. Vodil je zapiranje rudnika in njegovo preoblikovanje v turistični rudnik. Zagovorniki hvalijo njegovo preudarnost, kritiki pa mu zamerijo ukinitev plačevanja rudarske škode. Pa vendarle, spomini na nekdaj umazano in strupeno ter zdravju zelo škodljivo pridobivanje živega srebra počasi bledijo. Ostaja pa dediščina, ki je veljavo priznal tudi UNESCO. Bojan Režun, pozdravljeni in dobrodošli v naši oddaji. Najlepša hvala za povabilo. Dober dan tudi vašim poslušalcem in gledalcem. Prihajate pravzaprav iz Trbovelj, ste Trboveljčan, po porodu živite pa že dolga leta v Idriji. Ja, več kot polovica mojega življenja je povezano z Idrijo, sicer pa prihajam iz Trbovelj, rudarskih krajev, tako kot je Idrija, tako da tradicijo sem lahko zelo enostavno sprejel in jo nadaljeval tudi tukaj, kamor sem se preselil. To okolje vam je bilo zaradi knapovščine pravzaprav znano, ne? Ja, to je predvsem to, da knapovščina je malo drugačna, premog je drugačen kot živo srebro, ampak rudar je rudar in tradicija rudarstva je približno enaka. Lahko povejo, da ste letnik 55, da ste šole osnovno in gimnazijo obiskovali v Trbovljah, potem pa na Univerzo v Ljubljano, na oddelek za geologijo. Geolog ste pravzaprav po poklicu. Ja, moja osnovna izobrazba je geolog, to se pravi, takrat še ni bilo tako specializirano, smo bili splošni geologi in specializacija v rudarstvo mi je pač vodila zaradi štipendije na rudniku v Trbovljah. So bile takrat štipendije tako dobre, velike? Ja, za preživeti je bilo. Ni pa bilo, ne vem kako, vsaj v Trboveljski. Kolegi iz Idrije so imeli boljše. Boljše. Ja. Po odsluženem vojaškem roku v JLA pa pot v Idrijo, v rudnik, kjer ste dobili službo. Štipendijo ste morali vrniti štipendijo. Ne, jaz sem eno leto že deloval pred odsluženjem vojaškega roka v rudniku Trbovlje, Hrastnik, in takrat sem nekako odslužil in potem, ko sem pač zaradi življenjske povezave moral se preseliti v Idrijo, so mi pač to nekako odobrili, ni bilo treba vračati takrat štipendije. V vaši biografiji sem zasledil podatek, da ste bili tudi jamski reševalec. Ta služba je najbrž zelo podobna v Trbovljah ali v Idriji, vsaj bila, dokler ste oba rudnika delovala. Ja, jaz sem postal jamski reševalec v Idriji in takrat je obstajala tudi centralna slovenska reševalna ekipa, ki je pač delovala nekako pod okriljem Velenjske, ki je bila takrat najmočnejša, in rudniki iz cele Slovenije so pač nekako se združevali v teh ekipah. In ja, rudarji tako iz Idrije, Žirovskega vrha, takrat še Mežice, Črnomlja in celega Zasavja in Velenja smo pač bili enako in se usposabljali na enakih pogojih. V Idrijo ste prišli okrog leta 85, v trenutku, ko je pravzaprav rudnik po pol tisočletja jemal slovo. Ja, jaz sem prišel v Idrijo 83. leta, točno za začetek odpiranja del, tako da moja prva dela in spoznavanje z rudnikom je bila priprava na ponovno vzpostavitev proizvodnje, ki je takrat stekla v letu 84. In deloval sem kot operativni geolog v jami. Vodja geološke službe, torej takrat ste spoznali v bistvu vse to podzemlje, ki sestavlja idrijski rudnik, rudišče. Samo rudišče je eno najbolj zapletenih v Evropi, ne? V geološkem smislu. Ja. Govorim prav. Ja. Seveda. To je znano, da Idrija je nekaj posebnega že po sami geološki strukturi, pa tudi genezi rudišča samega, zato je tudi priznana kot UNESCO-va dediščina. In pa samo rudišče pa je obsežno, ker je takrat bilo še vseh 15 obzorij odprtih, preko 700 km rovov, ki jih je bilo treba prehoditi. V najboljših časih je tu delovalo tudi po 6-7 delovišč, po ponovnem odprtju prej pa tudi preko 50. In to je bilo za geologa kar zajeten obhod, tako da rečem, in
Moje delo je bilo zelo povezano tudi fizično z tem delom v jami in rudniku. Kot geolog ste bili, kot mlad geolog, ste dobili mentorje, najbrž je bil to dr. Čar, dr. Placer in ta generacija. Pravzaprav jaz sem začel delati pod moj prvi šef je bil magister Marko Cigale, ki je bil takrat vodja službe, ker ostali so že 76 praktično učili v ostalih inštitutih in zavodih. Kasneje pa se je dr. Čar vrnil, tako da sva sodelovala še kasneje na geološki službi in pa tudi pri zapiranju rudnika. V šolah so vas najbrž učili, kako rudnike izkoriščati, pametno, varno in tako. Vi pa ste prišli v situacijo, ko ste ga morali zapirati. Ja, prvo spoznanje moje z Idrijo je bilo leta 1977, ko smo kot študenti prišli na ta izjemen rudnik in pa se seznanili z rodiščem, kako se to pridobiva, kakšni načini. Potem, ko sem se povrnil, smo sicer pričeli nekako z proizvodnjo, vendar že po par letih je bilo ugotovljeno, da ta proizvodnja ne bo mogla obratovati, zato se je začel program zapiranja in takrat sem pač to moje geološko znanje preusmeril v drugo delo, da geologija, s svojim znanjem geologije pomagamo ohraniti Idrijo takšna, kot je danes. Glavni problem tega rodišča in mesta nad rodiščem je pravzaprav voda, ne? In sestava kamnin. V zelo poenostavljeni različici, če bi zalili celotno rodišče z vodo, bi kamnine splazile v mesto in bi se mesto podrlo. Popravite me. Ne, smisel je bil res zadnji strah, lahko rečem, je bil ta, da se jama poplavi do površine. Z modeliranjem smo že takrat ugotovili, da je toliko odprtih prostorov, da jih je treba pred zaprtjem utrditi. Zaradi posedanja in pogreskov in razpok, ki so nastale, starejši občani Idrije poznajo, kako se je porušil front, kako so padale hiše v tem območju rudnika. In to je bilo nekako naloga, s katero smo se prvo spopadali, drugo pa je bilo, dokje lahko voda zalije ta del rodišča, ker sama voda v fazi odkopavanja ni bila nikoli problem v Idriji, razen kadar je prišlo do večjih odorov. Ampak drugače pa je bil predvsem problem tega, kaj bo pomenilo to za karbonske škriljce, to je ta mehka kamnina, ki v stiku z vodo nabreka in sestavlja praktično cel front, kar vidimo na površini, v jami pa ga je še malo več. In ta del bi bil problematičen, zato je pač nastal program, ki je takrat bil sprejet leta 1988, nekako se je začel in do 1991 smo izdelali ta program, po katerem se je rudnik kasneje zapiral. Rudnik ste zalili do, mislim, da 3. obzorja, 4. Rudnik še ni zalit, rudnik se postopoma zaliva od spodaj navzgor, mislim, da zdaj, kakor mi je poznano, je nekje nekje pod 7. obzorjem, med 9. in 7. obzorjem, to se pravi, še je možnost zalivanja navzgor. Pač strokovna skupina, ki to spremlja sedaj na CUTHG-ju, se bo odločila, do katerega nivoja, ampak predlog je bil zalitje maksimalno do 4. horizonta, kjer se poveča obseg teh karbonskih škriljcev, ki bi lahko bili usodni za Idrijo in plazenje nad njim, kot ste pravilno ugotovili. Črpalke črpajo to jamsko vodo pravzaprav dan in noč. Ja, na srečo je malo manj, tako da črpajo lepo par ur na dan, ko meni znano nekaj ur, ali pa več ur po par dni, odvisno od padavin. In to je, črpanje pa je stalno, ker voda, ki smo jo spremljali in modelirali skozi delo, raste približno 2 do 3 cm na dan, če ne bi črpali to vodo. Program predvideva stalno odvodnjavanje tega rodišča. Ta strošek je verjetno veliko manjši, kot bi bil strošek preselitve Idrije, in to je bil že takrat nekako faktor odločitve. Res vzdrževanje te črpalke je, ampak mislim, da za tak kompleks, kot je ohranitev Idrije, kot pomembnega mesta z nekim razvojem, upam, je več vreden kot pa zapustitev in prepustitev usodi, kaj se bo zgodilo s tretjino mesta.
Če bi bil ta rudnik v neki puščavi, najbrž ne bi črpali več, ampak bi preprosto opustili območje, ki bi propadalo. Ja, verjetno to na območjih, kjer ni takih poseljenosti, tega sigurno ne bi počeli. V zlatem obdobju rudnika je ta zaposloval okrog 1000 rudarjev. Koliko jih je danes? Mislim, da prav rudarji so 3 ali 4, potem nadzornik in pa še kar je strokovnega kadra. Mislim, da je nekje 10-12 ljudi. Ne poznam točno sestav. Njihova glavna skrb je pravzaprav to varovanje podzemlja in stalno črpanje vode. To je to. Oni praktično vzdržujejo nezaliti del rudnika, vzdržuje tudi, bom rekel, tako imenovani del, ki je UNESCO del, to se pravi Antonijev rov, in ta del, ki je nad 3. obzorjem, se praktično vzdržuje in črpa vodo iz jaška v Frančiške. Te zgornje etaže obzorja ste morali zasuti z siromašnim betonom. Idrijčani se spominjamo tudi črpališča, ki je bilo začasno postavljeno na današnjem parkirišču. Koliko betona ste pravzaprav takrat speljali v podzemlje? Ja, te številke so sestavljene iz 2 vedno. Eno je bil ta betonski zasip, ki je s katerim se je zapolnjevalo predvsem rove, ki so bili geomehansko nestabilni, to se pravi te rove v karbonskih škrilavcih in pa porušenih območjih odkopavanja. Drugo pa je bilo injektiranje v te injektirne vrtine, s katerim se je prepojilo stare zasipe in s tem ustavilo ali pa zmanjšalo komprimacijo, to se pravi usedanje teh zasipov, ki so se skozi stoletja sesedali in povzročali posedke na površini. Tako da nekje zasutih je bilo preko okoli, mislim, da je zdaj številka točna, je nekje okoli 200,000 kubičnih metrov betona in pa približno toliko tudi injektirne paste, ki je bila vtisnjena v več kot 65,000 metrov vrtin. In kakšni so zdaj rezultati? Spremljate še vedno? Spremljam, kolikor mi je mogoče, javni podatki so na razpolago, tudi na občinskem svetu se seznanimo s temi rezultati. Rezultati so zadovoljivi, saj kolikor meni poznano, prihaja do nekih manjših odstopanj, ampak generalno je Idrija, lahko bi rekli, trenutno varna in če bomo nadaljevali s tem tempom, potem se ni za bati. 20 let ste bili tudi zastopnik delavcev v organih upravljanja, v svetu zavoda. Rešitev teh kadrovskih zagat, služb, zaposlitev, upokojitev, odpustitev, to je bil izziv posebne vrste. Ja, v času, ko sem prišel jaz na rudnik, je bil to že manjše število zaposlenih, tako da smo jih celo zaposlovali v ponovni zagonu proizvodnje v 80 letih. In potem je ko se je rudnik začel zapirati, praktično prišlo do naravnega odliva. Še vedno se je zaposlovalo tiste najnujnejše delavce, ampak ni bilo kakšne socialne krize, da bi morali ljudi odpuščati ali pa da bi bili na zavodu za poslovanje ali kaj takšnega. Tako da nekako ta prehod iz proizvodnje skozi zapiranje do zaprtja rudnika je bil konstantni in ni povzročal velikih pretresov. Ker Idrija že tako je bila brez problemov dobiti službo takratnih do 2 močne firme, ki sta zaposlovale, tako da ni bilo problema. Problem pa je bilo zdravje teh ljudi, ne? Živo srebro, to je zdravju nevarna tekoča kovina. To pa ja, vsi poznamo te zadeve, ki živimo v Idriji, da je živo srebro nevarna spojina, predvsem plini, ki se hlapi, ki jih vdihavamo, lahko povzročajo več bolezni. To je ta znana merkurizem, potem bolezni notranjih organov in pa še več drugih. In tega se je bilo treba izogibati. Mislim, da v obdobju, kar sem jaz deloval v rudniku, je bilo za to dobro poskrbljeno, tako da takrat v mojem obdobju ni bilo kakih večjih zastrupitev že s srebrom v jami. Večjih je bilo v Sloveniji nasprotno kot pa v rudniku. Ljudje danes v rudnik ne hodijo več, oziroma kdor gre v turistični rudnik, ni izpostavljen nevarnosti za zdravje. Zanima pa me, kako se danes spremlja zdravstvena slika Idrijčanov, ki tukaj vsak dan bivajo, živijo,
jejo povrtnine in tako. Ja. Je problem lahko. Lahko bi bil problem, ampak kako je meni poznano, so te obsežne raziskave, ki so potekale od 90-ih let, od 90 pa nekje do zaprtja rudnika, so ne dale neke modele, po katerih naj bi se oblikovalo življenje v Idriji. Mislim, da Idrijčani so nekako seznanjeni s tem, sprijaznjeni s tem in ne prihaja do večjih problemov. Kakšno je pa spremljanje sedaj? Vem, da je bilo nekaj projektov tako na državnem nivoju, ki je to zdravje spremljalo tudi Idrijčana kot nekako vzorčni model za živo srebro, vendar kakih posebnih odstopanj, že dr. Kobal je nekaj objavljal v svojem času, večjih odstopanj sedaj pa saj meni ni znano, da bi bilo. Zaradi rudnika je nastala tudi tako imenovana rudarska škoda, predvsem na infrastrukturi, na vodovodih, na cestah, na kanalizacijah. Na neko obdobje je občina, krajevna skupnost so dobivali državni denar za popravilo te škode, potem pa ne več. Zakaj? V 90-ih letih je krajevna skupnost Idrija pripravila program in pa elaborat popisa škode, ki je nastala v mestu. To je bilo posledica vseh teh dogajanj, kar se je dogajalo v Idriji. Ljudje so imeli prizadete predvsem privatno lastnino in pa tudi infrastruktura, javna infrastruktura je bila močno prizadeta. In na podlagi te rudarske škode nekje v 90-ih letih bil sprejet zakon, s katerim se je to dalo nadomestiti. Država je priznala to rudarsko škodo in skozi ta sredstva je bilo pripeljano kar nekaj denarja v Idrijo, s katerim se je, koliko je meni poznano, večina 60 ali pa celo kaj več procentov je šlo predvsem za infrastrukturo, okoli 40% pa je teh sredstev pa je bilo namenjenih tudi lokalnim posameznikom, kjer so sanirali svoje objekte, zgradbe na vplivnem območju rudnika. Pred 13 leti ste se upokojili, ste imeli pogoje za upokojitev, najbrž tudi kako leto subvencije oziroma... Ja, moje delo je bilo 33 let aktivno in 7 let benefikacije, tako da... Benefikacije, tako ta izraz sem iskal prej. To je. Benefikacije, to pomeni, to je da... Zmanjšan delo, ja. Po upokojitvi pa je vaše znanje še vedno bilo zanimivo tudi za evropske rudnike, namreč v vsej Evropi se rudniki načeloma zapirajo. Ne? Sodelovali ste tudi na nemškem pri zapiranju nekaterih območij. Ja, predvsem je bilo to moj največji projekt, da tako lahko rečem, je bilo sodelovanje z francosko vlado in pa našim pobratenim mestom Aumec, ki je na območju zaprtja rudnikov železa v Loreni. In takratni župan, gospod Weiler, je nekako skozi moje delo, ki ga je pač spoznal v Idriji, predlagal, da zastopam lokalne skupnosti Lorene takrat v mednarodni komisiji, ki je delovala pripravlja program zapiranja rudnikov v Loreni način. In takrat je bilo nekako, pričakovali so od mene, da bom probal prinesti ta socialni moment tudi v francoski model zapiranja rudnikov, ker tam se je zgodilo nekaj normalnega za kapitalizem. Lastnik je enostavno ob zaprtju odšel, likvidiral podjetje in prepustil vse območje, ki je skoraj četrtina Slovenije, pač propadu, kakršen je pač bil. Bili ste tudi član svetovalne skupine pri stalni misiji pri Evropski komisiji v Bruslju. S čim ste se tam ukvarjali? Ja, to je bilo predvsem takrat na povabilo ministra gospoda Podobnika. Smo sodelovali kot predstavniki rudnika živega srebra pri svetovanju za pripravo zakona o opustitvi živega srebra v Evropski uniji. In to je takratno bilo manjše delo, ki sem ga tudi takrat opravljal. Naslednja etapa vašega aktivnega dela, ki pa ima, rekel, še vedno svoje nadaljevanje, pa je zgodba o UNESCO. Odkje vam ideja, da Idrija postane del UNESCO-ve družine? Ja, prva ideja ni moja, moram priznati, bil sem povabljen strani
Ministrstvo za kulturo. Gospod Kramberger je takrat bil sekretar na ministrstvu in je dobil povabilo španske Almadena, da se udeležimo sestanka, na katerem se je kasneje izkazalo, da predlagajo, da skupaj pripravimo vpis živega srebra na UNESCO seznam. Takrat se je pač odločitev padla, takrat sem bil že podžupan in takrat smo skupaj z županom sklenili, da gremo v ta način dela. In sprejeli smo pač manjša skupina, se je stvarila skupaj Ministrstvo za kulturo, muzej in rudnik, ki smo pač začeli delovati na tem področju leta 2007. Zakaj naj bi UNESCO skrbel in imel roko nad rudnikom? UNESCO predvsem zaščiti tako imenovane OUV, Outstanding Universal Value, izjemne univerzalne vrednote. To se pravi, moraš imeti nekaj posebnega, ki je svetovna posebnost, in idrijsko rodišče kot samo je nekaj posebnega. Živo srebro kot živo srebro, katero smo zapletli v neko zgodbo pridobivanja živega srebra za proizvodnjo srebra v Novem svetu, v Mehiki in pa Južni Ameriki, in vračanje tega kapitala v Evropo, s katerim se je Evropa razvila. To je zgodba tega vpisa živega srebra, ki je nekako bila sprejeta tudi v UNESCO kot izjemna zgodba. Je pa uporaba živega srebra, skladiščenje tega v Evropski uniji pravzaprav prepovedana? Uporaba načeloma je prepovedana, skladišči se še, Almaden ima to skladišče, kjer spravljajo evropsko živo srebro in ga hranijo pod nadzorom, ampak se vemo, da nekatere zadeve pač živo srebro potrebujejo, medicinske naprave in pa še neke druge elementi, svetila, na katera živim srebrom se še danes uporablja in to ostaja še uporablja, manjše količine. V Evropi. V Evropi, v tretjem svetu je pa to še normalno uporabljeno. Normalno, veliko se še uporablja, se že opušča, ker zavest prihaja tudi drugam, da je to nevarna snov, ampak življenje prisili ljudi, da ga še zmeraj uporabljajo. Je pa zanimivo, da sta se pri UNESCO zgodbi našli skupaj, se pravi Idrija in Almaden, stoletja. Sta bili pravzaprav ti dve mesti, ta dva rudnika sta bila tekmeca. Ja, to je res. Skozi to zgodbo sem, ne samo jaz, veliko Idrijčanov je spoznalo zgodbo Almadena in pa te, bom rekel, univerzalne vrednote živega srebra, kako je bilo to tekmovanje med dvema tako imenovanimi kronama, avstro-ogrsko in špansko. Ampak kot tudi danes, ko potreba kapitala se poveže tudi skozi vojne in tudi Idrija je že v prejšnjem 18. stoletju pomagala Almadenu ali pa Almaden, ko je bil rudnik Idrija prizadet, tako da kapital poveže tudi največje sovražnike. 6 let je trajalo to prepričevanje UNESCO za vpis. Kaj se je potem pravzaprav spremenilo, ko je ta vpis končno prišel? Ja, ta vpis je praktično priznanje. UNESCO je organizacija, ki nekako prizna izjemne vrednote, ki jih imamo v Idriji. Kako jih bomo izkoristili in kaj to pomeni, je pa stvar lokalne skupnosti. Mi imamo nekaj univerzalnega, kako bomo to tržili, kako bomo to predstavili, kako bomo to predstavili svetu na koncu in pa tudi kako bomo sami znali to prepoznati kot nekaj posebnega in to varovati, to je pa stvar lokalne skupnosti ali pa tudi države včasih v nekem delu. V vseh teh letih od tega priznanja pa do danes se Idrija ni spremenila v turistično meko? Ja. Še dobro ali škoda? Včasih je celo dobro. Mislim, da Idrija trenutno ali pa tudi takrat ni imela možnosti sprejeti, kot ste rekli, neko masovni turizem. In mislim, da je pravilno usmeritev našega turizma, kakor ga sedaj razvijamo, v nek butični ali pa bom rekel poseben turizem doživeti, kar se danes dogaja. Idrija ni podobna, lahko bi, ne vem, z velikim propagandom morebiti uspeli narediti drugo Postojnsko jamo, ampak tega si ne želimo, verjemite mi, da ne. S tem bi propadla in narava, propadlo bi tudi mesto.
Bi pa morali nekako bolj razvijati to, predvsem na področju, gostinstva tega, ampak to je že stvar za drugo daljšo debato. Zanimivo je to, da je po vpisu na listo UNESCO ste postali pravzaprav tudi eden glavnih akterjev v številnih teh mednarodnih organih, združenih delegacijah, forumih. Ta UNESCO vas je potegnil pravzaprav na območje celega planeta. Ja, mora biti malo sreče, da sem že končal takratno da sem se upokojil in je bilo malo več časa. Deloval sem še kot podžupan in takrat me je več organizacij povabilo svoje delovanje. Nekje so bili tudi stiki še iz časa zapiranja, nekaj iz časa priprave te nominacije, nekaj časa strokovnega dela kot geolog. Tako da te organizacije so pač nekako prepoznale mojo neko znanje, ki ga lahko dam tudi drugim, in zato so me vključevali v nekatere komisije, odbore in tako tudi, kot na primer UNEP, EUGS, in to so svetovne organizacije, ki pač delujejo na področju. Kakšno je zavedanje, kakšno je poznavanje Idrije v teh UNESCO organizacijah? Verjemite mi, boljše, kot si predstavljamo. Idrija, ko pride človek v svet, nekako v neke te strokovne dele, ali pa tudi ne, Idrija je prepoznavna. Prepoznavna je tako sedaj skozi UNESCO dediščino živega srebra, prepoznana je tudi skozi takratne problematike živega srebra, kot smo že govorili o teh boleznih in tem. Prepoznavna je zdaj po najnovejših tudi po tem trajnostnem razvoju skozi geoparke. Tako da mi Idrijo lahko promoviramo. Tudi idrijska čipka je dosti prepoznana v svetu. Jaz velikokrat rečem, da nas cenijo v svetu bolj, kot se cenimo sami. Omenili ste geopark. Mislim, da tudi geopark je vključen v eno od UNESCO-vih zgodb. Ja, to je eden od stebrov UNESCO. Nekateri pravijo 4. steber UNESCO, so zdaj od leta 2015 je UNESCO sprejel globalno mrežo geoparkov kot svoj razvojni steber in takrat delujemo pod to mrežo. Ta mreža deluje v sklopu UNESCO in je priznana kot dejavnost. To pomeni geopark Idrija. Ne samo Idrija, na splošno mreža svetovnih geoparkov. Lahko vam povem, da pred 2 dnevoma smo imeli na skupščini v Parizu sprejetih 12 novih geoparkov z celega sveta, in tako da ta mreža danes na svetu že zajema 241 geoparkov, kot je Idrija, in to v 51 državah. In ta mreža je zelo pomembna, sedaj se kaže kot nek razvojni model, ki praktično nadgrajuje trajnostni razvoj, mobilnost, turizem, povezovanje in pa nasplošno skrb za okolje in prostor. To ni samo geologija, to je sedaj zelo širši model. Zanimivo je, da se obe UNESCO zgodbi na način v Idriji prekrivata. Seveda, to je bilo že takrat, ko smo začeli z geoparkom, je bilo nekako začetek UNESCO Almadena z Idrijo kot živo srebro, se povezuje tudi kot geopark. Takratna zgodba živega srebra je bila unikatna, poznamo, da je redišče unikatno, poznamo to izjemno tektoniko, poznamo te razvoje in to je nekako pripeljalo do ideje, zakaj pa ne tudi geopark. Od leta 2002 ste tudi občinski svetnik. Imate skoraj najdaljši staž najbrž na tem nivoju. Ja, mislim, da ja. To je že zaključujem 6. mandat, ja. Ste tudi vodja svetniške skupine socialnih demokratov. Ja. V vseh teh letih bili ste tudi podžupan in to mislim, da kar 15 let. Ja, 3 mandate. Ja. 3 mandate. Ja. Ne polne. Ste ponosni na katerega od rezultatov iz tega obdobja? Ja, takrat, ko sem sprejel to nalogo pri županu Severju, nekako je bilo odločitev o tem, da bom predvsem deloval na področju UNESCO.
in varovanja okolja, narave in te zadev, ki so mi bili že takrat nekako poznane in nekako zadolžitev tako na rudniku kot v občini mi je nekako omogočala združevanje tega dela. Tako da sem praktično v teh mandatih predvsem skrbel za vpis UNESCO in kasneje tudi geoparka. To sta dva vpisa, ki lahko rečem, da sta bila v mojem mandatu podžupanovanja nekako izpeljana. Lahko bi bilo boljše, ampak mislim, da smo prav v redu speljali zadevo, kakor je. Je pa sicer vse posod na tem, da ljudje morajo to sprejeti zase in potem bojo tudi te organizacije, tako UNESCO živega srebra kot UNESCO geopark delovali. Delovali ste tudi v društvu upokojencev, čeprav niste bili predsednik. Ne, samo v odboru društva upokojencev sem bil. Ste pa bili predsednik društva, pravzaprav Zveze borcev za ohranjanje vrednot NOB Idrija Cerkno. To je pa kar pomembna naloga, ne? Ja, to sem prevzel v takrat malo kriznem obdobju. Enostavno je bilo treba organizacijo postaviti na novo in mislim, da nam je uspelo nekako povezati takratne člane tudi s kasnejšimi veteranskimi organizacijami in danes mislim, da je to nekako ohranjanje teh vrednot še zmeraj simbol, ki bi ga morali spoštovati in upam, da ga bomo tudi naprej. Na državni ravni ste bili član državnega sveta. Ja. En mandat, tam ste zastopali lokalne interese. Ja, bil sem predstavnik Severnoprimorske, teh 5 občin in deloval sem v lokalnem interesu, predvsem v odboru za kulturo in pa v odboru za lokalne skupnosti. Nekako to sta dva odbora, v katerih sem deloval v tem obdobju, vendar nažalost moj mandat je bil v času korone, tako da je bilo to bolj online delovanje preko interneta in več kot pol mandata je bil državni svet zaprt. V teh 30 letih vašega javnega delovanja ste najbrž opazili tudi to, da danes vse manj ljudi pravzaprav zanima sodelovanje v lokalni samoupravi. Ja, individualizem, osebno mnenje je, da je ta individualizem postal preveč širok in nekako ljudje enostavno se zapirajo. Današnji tempo življenja je tako hiter, tako nago, da malo kdo najde čas še za druženje, za socialno življenje in tukaj vidim tudi potem povezovanje o družbenem udejstvovanju. Tako da sami vidimo, kako težko je dobiti neke ljudi, ki bi bili konkretni z nekimi novimi idejami, prišli v to občino ali pa krajevno skupnost in delovali v svojem območju. Predvsem mladi nekako nimajo časa za to, ker življenje jih res preganja in danes je zelo težko se dodatno še obremenjevati z nekimi političnimi ali pa družbenimi dejavnostmi. Domala vse politične stranke imate težave, probleme s kadri, ne? To je dolgoročno gledano lahko tudi usodno. Ja, politika v Sloveniji danes ima slab prizvok. Ne vem zakaj, ampak včasih je bilo to dogovarjanje političnih strank bolj zmirno, bolj umirjeno, dalo se je tudi usklajevati, danes pa je predvsem, po mojem mnenju, gremo preveč na nož. Morda na državni ravni, vendar na občinski ravni, tako ko gledamo, so pa stvari zelo v rokavicah. Ja, nekako lokalni. Kot sem spoznal ta državni nivo in pa lokalni nivo, mislim, da je pravilno, da na lokalnem nivoju je bolj pomembno, da delujejo svetniki kot predstavniki lokalnih skupnosti. To se pravi, jaz kot svetnik, ki sem bil izbran, ne glede na politično stranko, delujem za lokalno skupnost, delujem za ljudi, probam ustreči ljudem, sicer vrednote, ki jih prinašam, so malo drugačne kot druge stranke, ampak moje vrednote jih probam zastopati in če ljudje pripoznajo, da je to dobro, potem te volijo še naslednji mandat, drugače pa ne boš več uspeval v tej lokalni politiki. In lokalne volitve mislim, da so zelo pomembne, predvsem na tem področju, da enostavno ljudje res spoznajo, da lahko skozi to uveljavljajo svoje nekako želje
in pa potrebe predvsem. In to je tisto, kar bi morali tudi svetniki nekako, ko so izvoljeni 4 leta zastopati, tisto, kar so obljubili. Ta pot od neke pobude občana, ki si želi urediti nekaj v svojem lokalnem okolju, pa do uresničitve te njegove zamisli, na tej poti čez občinski svet, čez svet krajevne skupnosti, čez odbore, komisije, skozi proračun, skozi izvajalce, izbore izvajalcev. Ta pot je včasih strašno dolga in se marsikatera od pobud izgubi, ne? Ja, to je pa zdaj, ne vem zakaj, ampak Evropska unija, vemo, že od vrha navzdol je zelo komplicirana, zelo, bom rekel, usmerjena, nekako predpisi so na predpis, odlok na odlok, sklep odbora in to, mislim, se prenaša tudi na lokalni nivo. Vse več je birokracije, vse več je delovanja, če samo pogledamo aparat na občin, nekateri res pravijo, da jih je preveč, drugi pravijo, da jih je premalo, ampak dela je res veliko več in tudi vsak, ki si danes hoče dobiti neko dovoljenje, ve, kakšni so postopki. Tako da ni vse tako, bi rekel, nekako težave so in pa moramo jih reševati, najde se lahko boljše poti, ampak je birokracija, ki jo ne moreš zaobiti. Stanje demokracije v lokalnem okolju velikokrat narekujejo tudi načini, postopki, kako se določene stvari sprovedejo. Kako komentirate potek zadnjega zasedanja občinskega sveta, ki je bil zaprt za javnost v določenem delu? Ja, kolikor je meni znano, je bilo zaprto samo tisti del, ko se je razpravljalo o nagradah občinskih in nekako zato, ker se v tem območju ne govori samo o nagrajencih, ampak tudi o ostalih, je to nekako podatek, ki nekako ni, se smatra, da osebni podatki naj ne bi bili tisti, ki bi bili javni, zato so nekako sklep bil, da se seja zapre. Podpirate take rešitve? V tem slučaju da, ker mislim, da s tem nekako lahko ohranimo integriteto posameznikov, naprimer, ki niso bili izbrani ali pa karkoli, ali pa razprave kakšne o osebi, kako, kdo, kaj, zakaj. To mislim, da naj ostane nekako sklep in odločitev občinskih svetnikov je pač takšna, kot je. A se s tem strinjamo ali pa ne, to je pa že druga zadeva. Dolgo leta ste vpeti v to javno delovanje. Ste kdaj obžalovali, katero od svojih odločitev bi se danes v katerem primeru odločili drugače, ko imate dodatne nove informacije? Povejte nam. Ja, sigurno. Vsak, ki dela, bi sigurno kaj spremenil. So določene zadeve, da ne bi šel v detalje, ki bi bile verjetno drugačne, če bi še enkrat z današnjim znanjem to vedel. Ampak načeloma mislim, da sem kar zadovoljen s svojim delom, potekom. Morebiti bi v privatnem življenju spremenil malo več, se družino posvetil, ampak to je pač čas vzame in lahko sem na tem se zahvalim mojim 2 dekletoma, da sta sprejela tako življenje z mano. Letos vam bo občina podelila Mrakovo nagrado, to je najvišja občinska nagrada za tako javno delovanje. Kaj ste občutili ob tej novici? Rekel sem že to, ne, dosti sem posvečal tej lokalni skupnosti, saj po mojem mnenju. Upam, da je to nekako, so te plodovi bili tisti razlog, za katero so pač me predlagali za to nagrado, za kar se jim lepo zahvaljujem. In ja, navdajate z navdušenjem, ker prihajaš med tako eminentne osebe, ki jih poznam že iz prejšnjih let, ki so dobili to nagrado. Greste še kdaj v Trbovlje? Seveda. Imate sorodniki, prijatelje? Tam nekaj sorodnikov je še, nečakinje predvsem in pa to je že 3. generacija, tako da se še vidimo tudi v Trbovljah, ja. Tudi sedaj v prvem obisku bo najbrž to prava priložnost za veselje in čestitke ob tej nagradi. Ja, upam, da se vidimo čim prej, ja. Kakšno prihodnost napovedujete Idriji? Ja, želim si čim lepšo, takšno, ki nekako bi
tem mestu dala nek razcvet, ne zdaj, da bomo ne vem kakšno dali, ampak da ostanemo samo na tem nivoju in pa predvsem to, kar sem že med debato rekel, mislim malo več družabnega življenja, ki ga Idrija nudi, ampak ljudje bi se morali malo več udejstvovati v teh aktivnostih, saj prireditev je dovolj, ampak ljudje nimamo časa niti za veselje med prijatelji. Bojan Režun, jaz vam še enkrat čestitam za Mrakovo nagrado, za to najvišje občinsko priznanje. Hvala, da ste prišli v naš studio in hvala za ta pogovor. Ja, najlepša hvala za čestitke in hvala vsem tudi poslušalcem. Vam, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, pa hvala za pozornost in seveda srečno.